ما ادري من انتينا نومك نوال من نصبح Sels, evo še drugi video iz morja. Toti video bo pa posvečen drugačnemu tipu ribolova druge ribe. In sicer prejšnji prvi video je bil za orade na grunt, drugi video bo pa za brancina na spin. Ampak ker je to prišlo tako čisto slučajno, nisem niti vejo, da so tu brancini v takem številu, nisem vejo, da jih bom lovil, tako da nisem vzel optimalnega nekega kompleta, bom ultra light kompletu se bom vse pokazal, pa lovim na to, kaj imam, ampak se nekaj tudi ujame. Dan sem že nekaj dobil, enega malega sem dobil, se boste potem tako videli posnetke, pa veliko jih je čopil na povabi, pa se ni zahaklo po površini sploh. Ostane mi še koliko 5 dni do konca na morju, mogoče pa še kakega velikega dobim. Če ne pa se tudi malo, čist super. Itak so to moji prvi brancini v življenju. Prvič sem ga lovil, prvič ga dobil. Prvič lepšega. Začnijo z video. Tako problem. Ultrajet palca nisem se namensko za brancina, ker nisem vedel, da bom lovil letos. Drugač bom za malo plavo ribo, priobalno ribo. Tako so tudi vabe, ko sem jih prinesel. Če vejo, da bo tako brancino, bi si kaj drugega prinesel. Zasmuča moj komplet, pa taj talje, ampak ok. En popar. Polno voblerov, pač polno. Ene par voblerov, do 6 centi imam. Nekaj džigicov, do 7 gramov. In potem še take različne vabe, za razne špari, da loviti na ultralight. Opreme je malo, enostavno je zanositi. Pa to še imam jedno zron, evo, priporočam. Kozarec z sladko vodo ali pa neko prešilo z sladko vodo. Da se po vsakem uporabi vsake vabe spere, da ne zarjavi. Nič. Lotimo se ribolo. Nijel, kurba. Zahaklala se je končno, pa je nisem dobro potegnil. Mali brancinček. Yes. To se mi je kar zdelo, da so brancini. Ampak maleni. Opa. Evo ga. Mali brancinar. Končno, po nevim kolikih metih se je zahakl pubec. Moj prvi brancina na metni vabu. In na sploh. Zdaj pa gre nazaj pubec. Evo ga. Malenega brancinči, direkt pod nogami je vsekal.
na mali poprček. Direkt pod nogami. Malo večji kot oni včeraj. Ampak vseeno relativno mali. Evo mali brankec, približno tako včeraj. Prijel prvi met na popera. Vasto sledilo popero, tudi je vsekal pod nogami takoj. Mali šanec, ampak moj drugi Branko, Brancin v življenju. Grehte noze. Evo ga, malo nasedo. Evo pa gre nazaj. Ok, na poprčka se je dogajanje malo ustavilo. Tu pa tam še kakaj brancin sledi, ampak ni več tolčenja po gladini za poperom, po poperu. Tako da mislim, da bom počasi tu še naredil taki pol krok. Probam, če bo še ta, drugače pa menjam na en wobbler od DTD-a Gavun, turbo Gavun 6 centi. Bomo vidi, če bo na tiste kar več sreče. Menjava 6 centi turbo Gavun. Bomo vidi, kaj se bo zgodilo. Zdaj prije še trajekt, ko razpiha voda, je še možnost, da dobimo kakav šato na to. Bomo videli. Na vodor več ni bilo nič, niti v šatne nič. Zdaj sem še nazaj na poprčka malo. Ampak zgleda, da bo to za tudi dan. Itak, mogoče bom še malo pred tam probo, zdaj ko to ti gre iz glavnega pomola za trajekt. Drugač pa sej, kaj sem zdaj lovil. Eno urco, en brancin. En dan, en brancin. Tako pravi, en brancin na dan nažene zdravnike stran, tako da jaz sem več kot zadovoljen z enim brancinom na dan. Oziroma bolj brancinčkom. Pa zelenjavo. Evo ga. Mališana. Med skalami vsekal. Mali šanček. Spet isti mali. Tako vsi, gledajte vi toti nazaj. Cepa. Lateralna vrtev. Ajaj. Ko trajektor spiha voda, evo, tudi ušate ponavadi ponorijo. Prvi met mi je sledil en brancin, za naslednji met pa ušata, mini ušata. Imamo neka, spustil sem do dna in evo kaj je primilo. Riba dna. Na takega umetnega črva, evo. Pirkica. Sem že prvo mislil, sem zahakl.
Evo, mala petkica. Lepo rejena. Gre nazaj. Ok, večer je. Zdaj bom stal tu kar nekaj ur, mogoče celo do jutra. Brancini mi zdaj najbolj najbolj aktivni, najbolj dejavni. To se je tudi že pokazalo, en prejem sem že imel. Ljubim zdaj na take navadne voblere. Največji, kaj imam je tudi 6 centi gavun. Pa še eno sledenje, sem imel brancino. Teda bomo videli. Noče še dolgo. Evo, to je bil za en mali brancinček. Ujet na ta vobler. Gavun od DTD-ja. 5 centi. Na počasno povlačenje. Pa vmes pauza. Torej, vlečeš, pauza. Pa tu pa tam kaki twitch. Vidio sem robanje, kak so gavuni ven skakali. Pa sem mislil, da so šnjuri mogoče. Ko jih bom tudi na svojem pričakoval najbrž. Ampak je bil brancin na srečo. To, kaj ciljna riba, ne? Sem se pa tudi odločil, da nocoj te bom ostal celo noč, ker enkrat sem tako imel namen, pa sem se kar odločil danes. To je da, upam, da bo kaj riba primila, do jutra bom. Ljudi zdaj ni, pa brancini si tako znali, da po noči ne bo prijema, teda. Bo vidi, če je kak je kapitalec. Evo, lovim pa. Brancina tam, ko se zadržuje, torej. Tu so luči umetne razsvetljave po noči. Teda tam, ko je rob umetne razsvetljave, pa teme. V svetljenem delu se držijo gavuni, male ribe, v temnem delu roparice. Teda, to je moj cilj, torej. V vodi tam, ko vidim, da je tema, pa tudi pod totim pomolom se najbolj držijo. Pod onimi gumami tam se mi je danes že dvakrat odhaklo. Teda, to je plan. Jedna kolateralna žrtev. Mala ušatica. Zavom pa se je še to brancinček. Pa se je tota dvignila na vober. Evo ga. Še en. Tati je malo večji. Yes. Tati je večji. Končno. Videl sem jih prej, kako so mi zasledovali, evo. Vabo. Zdaj pa je tele vsekal. Ne se je splačalo biti tule. Malo je večji, malenkost, ampak dovolj. Yes. Lepi. Zdaj pa hitro nazaj z njim. Opa! Ok, noč se počasi zaključuje. Počasi se že da ni ob takej uri. Pa navadi jih prispel na ribolovno mesto za orade ali brancine. Utrujen sem zelo. Noč je bila pa kar produktivna drugače. Prvo se je začelo z enim, enim odhakanim... odhakanim... brancinom, odhaknenim brancinom. Potem sem dobil enega brancina, potem sem imel še en prijem. Potem sem dobil eno ušato. Potem sem imel par sleden brancinov, ko so se prehnerovali, ampak niso bili zainteresirani ni za vabo. Pa zdaj sem na koncu dobil še evo enega brancinčka. Zdaj bomo videli, če bo še zdaj zgodaj zjutraj. Kak je prijem, malo še strah, kak je po urce. Če ne, pa bom počasi šel nazaj proti apartmaju, pa zaspati malo. Evo ga, zadnji dan. Sem se odločil še, da bi pospinil malo. Tu sem že od čistega jutra. Pa ni bilo nekih premoglih, nekaj sledenja voblerom. Manjših, pa tudi večjih brancinov. Pa potem je celo sem dal gor džik, pa en brancin se zapotil za njim. Samo je, pač gor, samo je nasi zbil, pa se ni zahaklal.
Znaš, sam tu probao malo popravit. Čeo nič, pa bom počasi pove. Zaključio s letašnjim ribolom na morju. Evo, zadnji met letos na morju. Jer mogoče pa bo srečno zadnji met. Najmeš pa ne. Očitno ne. Viš, to je to, zadnji met gotov. Ribe ni bilo danes. Zadnji en brancin se mi je sledil vabi, pa rekrat sekal mimo. Se ni zahaklo. Teda to je to. Bilo je pa fajn tudi malo pospinat, čeprav plan je bil malo drugačen. Malo bolj plavo riba spinat, ampak na koncu vseeno se posvečal bolj brancinom. In tudi v svoje prvih brancine, mislim, da je bilo 5, pa še 2 šnjura, pa neke šate, pirke, tako da super je bilo. Ajde, vidimo se. Bok.